Domenik in Marija sta brat in sestra in hodita v našo šolo, osnovno šolo Poljane. Marija je učenka 5. razreda, Domenik pa je v 8. razredu. Vendar v Poljanah ne živite od rojstva. V Slovenijo sta prišla leta 2018. Kako sta se vživela v življenje na poljanskem podeželju? Kako sta se vključila med sovrstnike? S čim ste se soočala v novem okolju? Med novimi sošolci in kakšne ovire jim je predstavljala slovenščina, ste nam zaupala v kratkem pogovoru. Domenik, odkot sta prišla v Poljane? Od Kosova, Zim, pa so vam hej na Črna gora, Albanija, Srbija, pa Makedonija. Zakaj ste se z družino preselili v Slovenijo? Je bila pot z Kosova do Slovenije dolga? Ja, oče je dobil službo v Poljanah, pekarnima. Pa iz doma smo prišli z avtobusom, 13-14 ure je bilo vožnje. Kako dolgo pa že živite v Poljanah? Pa smo prišli od maja 2018. Kako se spominjate svojega življenja na Kosovu? Zelo lepo smo imeli prijateljice, bila sem na 1. razred, pa sem imela veliko prijateljice, bili smo 20 učencev, 12 punc, pa 8 fantov, pa je pogrešam. Bilo je lepo, sem bil na 5. razred, smo bili 3 fantje pa 7 punc na razred. Kako sta se počutila, ko sta izvedela, da se boste preselili v Slovenijo? Bilo me je kar strah, nisem vedel, kaj nas čaka tukaj, kakšne ljudi so. Mene je tudi bilo strah, pa nisem vedela slovenščino, pa nisem vedela, ali bom všeč, ali bom dobro govorila, ali bom naučila hitro slovenščino. Ali sta pred prihodom v Poljane poznala kaj slovenščine? Ne, nismo znali. Potem pa smo imeli učiteljica iz Kosova, ki nam je pomagala doma, pa tudi učiteljica iz socialnega dela. Ja, smo imeli učiteljico, pa so nam pomagali hitrejši naučiti slovenščino, da bomo bolj hitreje razumeli še naloge, pa Ali se vama slovenščina zdi težka? ja, veliko težja kot angleščina. Ni, za mene pa ni tako težka, pač ne tako, pa sem prišla še malo mlajša. Kako so vas sprejeli novi sošolci? Sošolci me kar lepo sprejeli, pa sem imel prijateljica iz Kosova, pa mi je pomagala, pa Linda, pa en sošolec David. Zelo lepo so mi sprejeli, najdla sem zelo hitro prijateljice, največ pa mi je pomagala prijateljica Nadja, za kakšno besedo, ki nisem razumela, mi je razložila. Nadja, ti si Mariji zelo pomagala, da se je lahko vključila v razred. Kako se ti je zdelo? Si se iz tega oziroma od Marije tudi sama kaj naučila? Ja, meni je bilo všeč, ker sem ji lahko pomagala. Na začetku če nisem mogla z njo se pogovarjati, pa ko se je pa malo naučila, sem ji pomagala kakšno besedo, pa naučila sem se tako, da ni tako lahko, da ti prideš iz ene države v drugo, ker ne znaš nobene besede še, pa neč govoriti. Ali pogrešate svoje prijatelje in družino s Kosova? Ja, imam še prijatelje, pa sorodnike, pa še govorim z njim. Pa gremo v Kosovo enkrat do dvakrat na let, da srečamo vse. Zelo pogrešam, imam ene 3-4 prijateljice, ki govorimo še z njo, pogrešam dedka, babico, strica, vse.
Sta že razmišljala o tem, kaj bi rada počela, ko bosta odrasla? Kakšen poklic bi rada opravljala? Ne vem, še nisem se odločil. Mogoče jaz bom mogoče učiteljica za angleščino, pa nekaj tiska. Kako vam je po 3 letih všeč v Sloveniji? Ja, Poljana, Slovenija je zelo všeč. Zelo mi je všeč, pa imam veliko prijateljice, pa je zelo dobro. Hvala vam za ta pogovor. Še naprej se imate lepo med nami. Domenik in Marija sta se s pomočjo Centra za socialno delo, sošolcev in tudi učiteljev lepo vključila v življenje v Sloveniji. Čeprav še pred 3 leti nista znala niti besede slovensko, se danes v slovenščini lahko sporazumevata z vsemi. Pravita, da se tu počutita sprejeta in prav to si želimo tako za vse otroke, kot tudi za vse, ki so drugačni od večine. Da ne doživljajo nestrpnosti, da imajo v življenju vsi enake priložnosti, da lahko izrazijo svojo drugačnost. Pa naj gre za narodnost, barvo kože, vero ali karkoli drugega. Vsi smo si različni in različnost bogati vsakega od nas. Samo sprejeti in ceniti moramo razlike med ljudmi. Brez razlik bi bil svet dolgočasen.